Lepo pozdravljeni. Torej, ta priročna videoslovnica, kot že samo ime pove, je primarno odkritana na prosto dostopnih posnetkih, ki jih najdete na internetu, izšla pa je potem seveda tudi v tej knjižni obliki, ki jo predstavljamo danes. Gre za rezultat 1,5-letnega evropskega projekta, ki sem ga vodil jaz, izvedla ga pa je Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije. Financerja sta bila Republika Slovenija in Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada. Tako da najlepša hvala financerjem, najlepša hvala tudi založbi ZRC SAZU, ki je pomagala pri izdaji. Kar pa se vsebine tiče, pa ta slovnica predstavlja slovenski znakovni jezik, in sicer na tak jezikosloven način. Slovnica tega jezika je že pred tem obstajala seveda v glavah kretalcev, ki ta jezik vsakodnevno uporabljajo in seveda potrebujejo to jezikovno znanje, da se sploh lahko sporazumevajo, da se lahko izražajo. Nikoli prej pa seveda to znanje ni bilo eksplicitno pojasnjeno, opisano, in to smo sedaj prvič v bistvu naredili. Zbral sem ekipo kretalcev, ki so posebej morda občutljivi za jezikoslovne, jezikovne pojave, in smo skupaj potem pol leta raziskovali to njihovo znanje, ki ga uporabljajo za izražanje. Potem smo pol leta nekako sestavljali vsebine, da smo to odkritali na prosto dostopnih posnetkih, in zadnja pol leta smo že potem to nekako predstavljali po celi Sloveniji. Kar se vsebin tiče, je ta slovnica seveda precej tanka v tem smislu, da ne zavzema zdaj, ne opisuje vseh pojavov, ki so v tem jeziku, ampak je nek začetek, nek tak pregled najbolj osnovnih, od tega, kako zanikati stavek, kako sestaviti najprej sploh stavek, prehoden, dvoprehoden, kako sestaviti znakovno zvezo, kakšna je fonologija v tem jeziku, kako sestaviti dopolnjevalno, odločevalno vprašanje. In vse te teme so v bistvu pokrite na nek tak sorazmerno poljuden način. Seveda bo tudi vsak jezikoslovec noter našel potrebne informacije, hkrati pa so uporabljeni taki termini, da se tudi nek splošen uporabnik ne ustraši, ampak je nekako pritegne njegovo zanimanje, da nadaljuje z branjem. Zato je pomembno tudi, da so stavki celo v tej knjižni obliki čim bolj ilustrativno pojasnjeni, primeri rabe, in je zato veliko kreten dejansko shematično prikazanih, noter pa je tudi precej barvnih ilustracij. Bistveno je, seveda, kdor bo to uporabljal, bo lahko uporabljal knjižno obliko in hkrati seveda tudi posnetek dostopen na spletu, do katerega dostopa prek QR kod, ki so v bistvu vedno pri vsaki temi odtisnjene na začetku poglavja.